привлечен. Та е мой. Десертни йогурти Максим Премиум. Немогуче се им я упрети. Bistre misli? Dextro Energy. Za boljšo koncentracijo in večjo storilnost. Gre direktno v kri in da takoj novo energijo. Dextro Energy. Predstavljajte si trenutek popolne svobode. Kristalno čista voda iz globin neokrnjene narave in bogatstvo zelenega zlata ustvarjajo harmonijo prepoznavnega okusa. Požirek narave. Geser. Meni se zdi, da se kozarci najlepše svetijo pri polni luni. Tablete za strojno pomivanje posode. Luna. Čisto zame. Iz pravih Chiquita banan. En, dva, tri. Tri leta minejo, kot bi mignil. Razlog več, da migate z Nissanom. Nissan Micra že za 8.590 € s petletno garancijo brez omejitve kilometrov. Novo pri Casali. Čokoladne jagode in čokoladne pomaranče. S pravimi sadeži. Pomislite, če bi vedel, koliko sem rekel, recimo vašo mamo, vašega nekoga dragega, da bi ga imenoval, ne? Tukaj je bilo postavljena v konotacijo prostitutke, ne? Vladko Zahovič bi lahko brez problema vozil Bentleya, Helena Bragne bi lahko vozila Maybacha, ampak tega ne bi priporočal Mirko Tušu. Mirko Tuš, ki prodaja sedem kruh in mleko, se mora voziti z avtomobilom kot večina Slovencev. Preverjeno za Lenko Arko. Jutri ob 20. na Pop TV. Ko mesto zabave postane mesto zločina. Cuban refugees stepped on a landmine this morning. Binoculars? And we've got a witness. We've got a killer who likes to watch. He had a front row seat for this one. I think we're looking for an assassin. Na kraju zločina Miami. V četrtek ob 21.45. Mednarodni sejmi energetika, terotek, vzdrževanje, ter varjenje in rezanje. Od prihrankov toplote do energetike stavb in sončne energije. V Celju od 13. do 16. maja. Prijazne energije, varčne tehnologije. I'm wrapped around your finger. I'm in love and I linger. I dream one day. Tortica Fingers. Nevarno veliko čokolade. Pazi prste. Twingo, življenje je igra. Že za 7.490 €. CD-Vita bomboni. Poskusi vsaj enega. Obišči sonček, obišči svet.